Veš kaj, gremo kar stotmole, zato ko do krasa je pa davč, ne bomo šla s tamičem. Ko sva z Marjanom Šarcem govorila o enem izmed videov Ebe Timers, me je opozoril, da imajo v Renčah več kot 30 let starega Puha G za intervencije tamkajšnje civilne zaščite. Po nekaj dneh sem se dogovoril za obisk s poveljnikom Milivojem Perkonom Miletom, ki naj je starim G-jem peljal na ekskurzijo po Krasu. Kjer letnik je ta avto? 1991. In vi ste ga podedovali od koga? Od Slovenske vojske, preko takratnega ministra Marjana Šarca, oziroma tudi premijera Goloba, ki sta obiskala prizorišče tukaj v naši občini Renče - Vogrsko. Koliko smo bili pač neopremljeni kot civilna zaščita občine, nismo imeli nobenega vozila občinskega in so videli, da imamo to v bistvu potrebo potem. Zbralo se je takrat namreč okoli 400 ljudi, da bojo pomagali gasiti in so nam pač šli na roko s tem, da so nam uredili odpisano vozilo, ki je bilo praktično za stiskalnico, za uničenje. In glede na to, da imamo v članstvu civilne zaščite kar nekaj mehanikov in pa avtoličarjev, so ga fantje, oziroma tudi brat, ki ima to tako delavnico, to uredili, spravi od nule, bi rekel, razdrta šasija je bila čist gola, do tega, da se je ves poden se je prevaril z novim plehom seveda prebarvalo, kar smo bili dolžni prebarvati v drugo barvo, ne vem, če se be vojaško, ne, in pa pol vse nove dele, dodatne elektriko se je na novo uredilo, zavorni sistem, vse te, kar je teh vitalnih delov za vožnjo vozila se je na novo pač nabavilo, oziroma jih je tudi sam postružil, prepeskal, kar je gnil ga, kot je avto urejen, kot da prišel iz trgovine praktično. Se vidi že pač vizuelno pri samem pogledu na avto. Z razvojem razreda G so pri Daimler-Benzu in Steyr-Daimler-Puchu začeli že leta 1972. V Stuttgartu so poskrbeli za načrtovanje in testiranje, v Gradcu pa za proizvodne načrte. Prvi prototip so začeli preizkušati v nemških premogovnikih, po Sahari in na arktičnem krogu. Najprej je bil mišljen kot vojaško vozilo, serijska proizvodnja civilne različice V460 v več variantah je v Gradcu stekla leta 1979. Poganjali so ga 4- in 6-valjni bencinski, na fotografiji 2,3-litrski 4-valjnik in 4- in 5-valjni dizelski motorji, na fotografiji 5-valjni 3-litrski dizel. Za 4-kolesni pogon so poskrbeli pri Steyr-Daimler-Puchu, od leta 2018 sta prednji kolesi posamično obešeni. Že prva generacija je zmogla 45-stopinjski vzdolžni in 35-stopinjski prečni nagib. Modela 230 GE in 300 GD ob 40-letnici na tehnoklasiki Essen. Robert Lešnik večkrat pove, da je model G oblikovalska ikona, primerljiva z Boeingom 747, iPhonom in s Coca-Colino steklenico. Model G je policijsko in vojaško vozilo po vsem svetu. Nad njim so navdušeni posamezniki, lovci, gozdarji in vedo, da jih bo na cilj pripeljal po vsakem vremenu, po vsaki podlagi. Lahko je ekstremen bivalnik ali celo papamobil. Posebej atraktiven je kot kabriolet in člani Mercedes-Benz kluba Slovenija ga imajo zelo radi. Z leti se na zunaj ni bistveno spremenil, pod kožo pa so ga temeljito posodobili. Pogonski sklopi, notranja oprema, elektronski pomočniki, vse je novo. A ostaja kralj brez poti, ki na asfaltu nudi limuzinsko udobje.
Pri Mercedes-Benzu s ponosom pokažejo njegove neverjetne terenske zmogljivosti, njegovo uglajenost in dirkaško dušo. Če je treba, tudi v konfiguraciji 6x6. Zaključimo z omejeno serijo o 45-letnici Ghia v barvi prve generacije z najsodobnejšim pogonskim sklopom in opremo. Zdaj pa se vrnimo na Kras. Ko so Ghia pri civilni zaščiti Renče Vogrsko temeljito obnovili in registrirali, ga je prišel pogledat Šarec, ki je bil nad rezultatom navdušen. Predvsem zato, ker so odpisan avto o podpori občine Renče Vogrsko vrnili na cesto z lastnim delom. Tudi sam sem bil enakega mnenja. To gre po takim, to je prav cesta za to vozilo, ne. Res človek z veseljem uporablja, ne. Veš, da to vozilo ne bo izdalo kljub letom, ki jih ima vozilo, je dejansko odigra svojo vlogo še vedno. Milivoj je med preizkusom prevzel vlogo turističnega vodiča, saj pozna vsak meter poti. To je najbolj severni del, severna točka praktično Jadranskega morja. Tamle je Gradež oziroma izliv Soče v Jadransko morje in pa te meandri in pa nižine na italijanskem delu, pač severnega dela Jadrana. Pripeljali smo se do pomnika miru na Cerju. Tam smo se ustavili in uživali v čudovitem pogledu in razgledu na Vipavsko dolino, vse do Julijskih Alp z našim najvišjim vrhom Triglavom, na Hrušico, Trnovski gozd in Nanos. Nato smo se odpravili na zahtevnejši teren. Milivoj naju je peljal po dovoznih cestah za intervencijska vozila, tako starih kot tistih, ki so jih zgradili med požarom leta 2022 in po njem. Vmes sva se z Milivojem za volanom zamenjala. No, tule pa ne moreš priti z vsakim avtom. In je, kakor vidite, se sploh ne morem nehati smejati. Tole bi si še peš nogo zvil. Računajte, da smo v Gheu, pa vse en malo ruka. Ko se peljete pa po boljši podlagi, imate pa občutek, da ste v limuzini. Predvsem pri pretikanju se vidi, da je to vse en Mercedes spodaj. Z mano je na snemanje šel kolega iz Mercedes-Benz kluba Slovenija, Denis Kolman. Nad Ghiem je bil tako navdušen, da ga skoraj nisem več dobil izza volana.
Gejem sem mlad voznik. Luži nikakor ne more umakniti. Navzdol se je po takšni cesti treba spuščati počasi. Grobe pnevmatike na travniku pri lovski krmilnici ob spretnem vozniku ne naredijo prav nobene škode. Le še spust po novi cesti v dolino. To smo zdaj, to je ta nova protitežava. Tale ročaj pri terenski vožnji pride zelo prav. Milivoj motorne žage ni vzel s seboj brez potrebe. Evo, ta cajt bo Denis glih rokavice gor dal. Previdno smo nadaljevali. Še ovinek v gozdu. In avantura je končana. Za konec še nekaj osnovnih tehniških podatkov in opis komand. Te nam je predstavil Dragan Perkon, avtoličar, ki je najbolj zaslužen, da je Puh G v tako vrhunski formi. Koliko časa je trajala obnova? Obnova je trajala leto pa pol. Občasno, ne 8 ur na dan. Ne. Aha, ker to je bilo prostovoljno delo za civilno zaščito. Tako, ja. No, to je pa tudi treba pohvaliti. No, ja. Tukaj so komande in pogoni. Kot prvo menjalnik, reduktor in vklop 4x4, blokada diferencijala sredinskega, reduktor. Tukaj te dve blokada zadnjega diferencijala, se potekne gor, in tukaj blokada prednjega diferencijala. In zadnja pa ročna zavora. Hvala za čudovit dan. Puh G pa naj vam v Renčah dobro služi še v naslednjih desetletjih.